Nikoli si ne dovolite reči, da ste nacisti, če menite, da je Slovenec Sloveniji na prvem mestu. Vedno. Ja, naj bi bil. Sedaj povabim gospoda Braneta Grada, predsednika civilne iniciative proti izgradnji kanalizacijskega kanala na vodovarstvenem območju in predstavnika civilne iniciative za zadostno količino pitne vode za slovensko Istro, gospoda Branka Čehovina. Pitno vodo imamo zapisano v ustavi. Vsi imajo pravice do nje. Hvala za besedo. Dober dan, spoštovani somišljeniki. Sem Brane Grad in prihajam iz Kleč pri Ljubljani s področja vodarne Kleče, ki je glavni ustvarjalec pitne vode nad 80% za Ljubljano in okolico. Naša tema, zbirni kanalizacijski kanal C0, je prepovedan za ljubljansko RTV televizijo oziroma slovensko RTV televizijo. Zato mi dovolite, da v 2 minutah 3 preberem sporočilo našega odbora civilnih iniciativ. Prvič se je zgodilo, da smo 3 vasi se povezale, ustanovili civilno iniciativo in zdržimo skupaj. Zato smo zdržali od lanskega 24. aprila in si ne pustimo vzeti podtalnice. Naše parcele niso nič vredne napram podtalnici, zato še enkrat, brez pitne vode ne moremo živeti. Ljubljanska pitna voda je ena najboljših na svetu in do sedaj tudi skrbno varovana. Vendar namerava MOL kot investitor speljati nepotrebno fekalno kanalizacijo velikega premjera iz drugih občin preko vodonosnega področja strogo zaščito in to v dolžini preko 4 km tik nad podtalnico, na nekaterih mestih pa celo v nivo podtalnice. Zaradi tega kanala na področju MOL-a ne bo na novo priključen niti en objekt, niti ena greznica. S tem bo naša pitna voda zelo ogrožena in praktično uničena. To je norost brez primere v svetu. Gradbeno dovoljenje za izgradnjo C0 kanala je bilo pridobljeno na nezakonit način. Različna soglasja so prihajala še 2 leti po njegovi pravnomočnosti. Nekaj 100 lastnikov zemljišč je bilo nezakonito izpuščenih kot stranke v postopku in njihovih soglasij MOL še sedaj nima. Poleg tega je mestna občina Ljubljana zavajala v vlogi za pridobitev sredstev Evropske unije, zamolčala potresno ogroženost trase C0 kanala in vodovarnost območja, ki ga prečka. S tem je postavila pridobitne interese nekaterih posameznikov nad javni interes 500 000 prebivalcev. Obnova kanalizacije na področju Ljubljane je nujno potrebna. Izgradnja kanala C0, proti kateremu se borimo, na vodovarstvenem in potresnem področju pa nepotrebna in škodljiva. Gradnjo, ki poteka na področju strogo varovano zaščito na osnovi nezakonito pridobljenega gradbenega dovoljenja, smo uspeli lastniki zemljišč, kamor so posegli nezakonito s svojo mehanizacijo, varnostno službo, policijo in odvetniki začasno zaustaviti. Vse stroške nosimo sami. Nezakoniti poseg v varovano območje narave, izvedba del na geodetsko neoznačenih parcelah v lasti MOL, posegi z mehanizacijo na zasebna zemljišča brez dovoljenja lastnikov in to do 15 metrov širine, položene plastične cevi, ki se že po pol leta deformirajo, reže med njimi poškodovane kinete, brez ustreznega nadzora, vse skupaj zdaj zagotavlja takojšnje spuščanje v podtalnico, to je način gradnje MOL-a. Kljub izrecnemu navodilu, da Ministrstvo za okolje in prostor med drugim poda tudi predlog za umestitev vodonosnika med kritično infrastrukturo v 15 dneh, se MOP tudi po 4 mesecih, danes je točno 133 dni, po skupni seji 2 odborov državnega zbora ni zganil. Zato zahtevamo nepreklicni odstop ministra Zajca, ki očitno ne deluje po načelih pravne države
in ni sposoben ali pa noče preprečiti tega norega postopka. Projekta, ki se predstavlja kot češnja na vrhu torte tako imenovane zelene prestolnice Evrope Ljubljani, v bistvu pa je diverzija na glavno mesto Slovenije in njene prebivalce in ruši ustavno ureditev Republike Slovenije na vsakem koraku. Slovenska Istra je pripravljena plačati 60 milijonov evrov za 40 kilometrov cevovoda, da pride do vode. Mestna občina Ljubljana pa je pripravljena vršiti v brezno še enkrat toliko denarja, da potepta svojo podtalnico, ki jo ima v predmestju. Vsi vemo, da v Butalah ni bilo prej reda, dokler niso Cefizla zaprli. Srečno pošteni del Slovenije. Hvala lepa. Hvala lepa. Tukaj na trgu pred Prešernovem trgu nas je preko 5000. Besedo dajem Branku Čehovinu, civilna iniciativa za zadostno oskrbo s pitno vodo v Slovenski Istri. Hvala za besedo. Spoštovani vsi, ki ste danes se udeležili tega shoda, srčno pozdravljeni. Vse te pozdrave vam pa prenašam v imenu prebivalcev Slovenske Istre, Krasa, dela Notranjske, od Postojnske, Pirškega, Bistriškega pa Brkinskega področja. Vse te pa nas povezuje ena velika skrb in briga, ki je stara več kot marsikateri udeleženec tega shoda, in to je dolgoročna zagotovitev vodooskrbe za celotno regijo, predvsem pa za Slovensko Istro in del Krasa. Nanaša se pa na življenjsko problematiko prebivalstva naše regije, pa širše cele Slovenije. Če vam čisto na kratko povem, Slovenska Istra ima 4 občine, Karan, Koper, Izola, Piran, in ima z javnim podjetjem vodovod, Rižanski vodovod, nimamo zagotovljene oskrbe s pitno vodo niti na letnem, niti na dolgoročnem področju za nadaljnjih 50 let. Čeprav je ta pravica lepo zapisana v Ustavi Republike Slovenije v 70. členu. Za zagotovitev oskrbe s pitno vodo in potrebne količine te vode smo prebivalci Istre primorani to vodo kupovati iz 2 območij. Vodovoda na Krasu in pa istrskega vodovoda. Iz Krasa dobivamo vodo od leta 94, istrskega pa 70. Zato se tu prebivalci Istre počutimo drugorazredne prebivalce, zaradi tega, ker smo eni redkih ali mogoče edini v Sloveniji, ki to vodo kupujemo. Vsi ostali jo imate na svojem območju, jo imate dovolj. Zato predlagamo, da se k reševanju te dolgoročne oskrbe pristopi celovito in podeli. Zdaj na to problematiko smo opozarjali in opozarjamo stalno in tudi smo se dogovorili, da vkoliko se to na hitro ne začnejo te stvari premikati, bomo poleti, ko bo čas dopustov, organizirali zaporo ceste in železniške proge, tako da bodo prebivalci Slovenije občutili, kaj to pomeni biti že na obali. Zdaj pa, če to zaokrožim, gledajte, zakaj smo danes tukaj, zaradi tega, ker se dosedanje vlade in sedanja vlada ignorantsko obnašajo do nas. Bilo je 5 projektov in zato ogromno porabljenega denarja v Republiki Sloveniji, še vedno po 20 letih, čeprav je vodovod datiran iz leta 1936 pred drugo svetovno vojno, nismo do danes prišli se do enega sigurnega vira pitne vode. Prva zadeva se je začela v letu 2001-2002, ko je država to uvrstila v nacionalni projekt, vendar so bile porabne velike količine denarja, z tega projekta ni bilo nič. V letu 2007-2013 so bila zagotovljena tudi 50% kohezijska sredstva, vendar jih nismo počrpali, ker je to padlo v vodo oziroma mimo vode. V letu 2008 je bila ponovno izdelana študija nekega vira Kvirik in Molo, ampak kot neustrezna je bila uvržena že v samem začetku tega projekta. Lahko bi vam naštel še 4 take projekte, ampak ogromno denarja je bila porabljenega in nič od tega.
Zato smo danes tukaj se pojavili in želimo Slovenijo opozoriti na to, da nam je dovolj nam je tega, da smo slepi in gluhi, ne moremo se pa sprijazniti, da smo poleti tudi žejni. Zato zahtevamo od te vlade, da to čim prej začne urejati zadeve, da ta projekt izpeljejo do konca, denar je bilo porabnega, dokumente imamo vse pripravljene, ni potrebno nobenih dodatnih študij in novih investicij, ampak samo dokumente potegnemo iz predalov in dajmo to zadevo urediti in obalo oziroma Istro poskrbeti z normalnim virom pitne vode, tako da tudi vi, ko boste prihajali na dopust, se boste stoširali in boste dobre volje šli tudi iz dopusta nazaj. Zato dajmo skupaj in stopimo in gremo, da se to problem reši. Hvala lepa za vašo pozornost.